Pozdravljeni, prijatelji Music Maxa, moje ime je Dominik in danes vam z veseljem predstavljam Nux Mighty 40 BT. Gre za ojačevalec za električno kitaro, ki je izredno primeren za vse, ki svojo glasbeno pot šele začenjate. Sploh zaradi tega, ker za ceno dobiste res veliko od samega ojačevalca. Gremo kar prisluhniti prvemu zvoku, ki sem ga minuto nazaj sestavil na ojačevalcu, pa da slišimo. Ravno kar ste slišali, clean zvok tega ojačevalca in to je v bistvu prvi kanal od štirih, ki jih ojačevalec premore. Naj povem, da vsak izmed teh kanalov se da tudi, v bistvu, na vsakem izmed teh kanalov se da tudi shraniti vaš preset, se pravi, vse, kar boste na ojačevalcu nastavili, lahko z enim daljšim klikom shranite na posamezen kanal. Kanali so štirje, kot sem že dejal, v bistvu clean, overdrive kanal, metal kanal in pa lead kanal. Zraven tega vsega omogoča ojačevalec še, da lahko na vsakem izmed teh kanalov dodamo efekte, kot so modulacijski efekti, delay efekti in pa reverb efekti. Vsak izmed teh efektov ima tri različne tipe in tako se da z ojačevalcem dobiti res široko paleto zvokov. Kar je zelo cool na tem ojačevalcu je tudi to, da ima posebej parameter za nastavitev, koliko hočemo vmešati tega efektiranega signala v sam že obstoječ zvok. Naj povem pa tudi to, da ojačevalec premore tako povezavo z računalnikom, kot povezavo z telefonom ali kakšnim drugim prenosom zvoka za igranje z glasbo, tako da je odličen za vadbo. Omogoča pa tudi vadbo na slušalke. Dajmo zdaj pogledati še ostale kanale tega ojačevalca. Zdaj smo slišali malo prej clean, gremo na overdrive. To je bil overdrive zvok, pogledamo naslednjega. Metal. Masten zvok, kot je slišan v nešteto, bom rekel, trash metalskih bandih ali podobno. Naslednji zvok, ki ga bom pa predstavil, pa je lead kanal in na tem kanalu bom tudi dodal nekaj efektov. Pa da slišimo. Odličen zvok, kot se spodobi za vse solaže. Naj povem, da sem dodal zraven reverba, ki je bil na tem kanalu že malo delaya in na ta način se da dobiti
izredno kakovostne in raznolike zvoke ojačevalca. Ne smem pozabiti omeniti tudi, da ojačevalec ima tudi že vgrajen tuner. Če 2 sekundi držimo dol tipko tap, se bo vklopil in lahko uglasimo kitaro. Sedaj bom probal na lead kanal dodati še malo modulacije in da vidimo, kaj se zgodi. Prišli smo do konca. Pred zaključkom naj omenim še, da obstaja manjši brat tega ojačevalca. Imenuje se Nux Mighty 20 BT. Gre za popolnoma enako ojačevalec, le razlika je v tem, da je moč za polovico manjša, se pravi, ta je 40 W, tisti pa 20 W. Bolj mogoče praktičen in ga lahko date v vsak predal. Če so vam bili zvoki všeč, najbolje, da nam pišete, pokličete, najdete nas na spletni strani www.musicmax.si. Najbolj super pa je, da se oglasite v eni od naših poslovalnic in sami preizkusite ojačevalec.